Tokrat v občinskem informatorju. Javni holding Maribor župan primerja z dojenčkom, ki še ne hodi. Mariborčanom energetski vavčerji v višini 15 evrov, sprejet zgodovinski proračun. Na BKTV delajmo dobra dela, tokrat županom Dupleka. Na Muti nadaljujejo sanacijo cest, med drugim so že uredili Prevolov Jarek. Jernej Ježovnik izdeluje prav posebne električne kitare iz delov pločevink. V UKC Maribor primanjkuje krvi. Lepo pozdravljeni. Medtem ko v javnem holdingu Maribor pravijo, da skupna nabava elektrike ne bi bila mogoča, saj imajo javna podjetja različno dolgo trajajoče pogodbe, a pogodb ne bi bilo treba prekinjati, temveč bi nove cene začele veljati po izteku trenutnih pogodb. Ne pozabimo, da je holding utemeljeval svoj obstoj z oblikovanjem skupnih služb, kjer bodo oziroma so ali naj bi bili zaposleni visoko usposobljeni strokovnjaki iz vseh podjetij. Glede na to, da so v holdingu zaposleni najboljši kadri, bi verjetno morali vedeti, da bi lahko skupno nabavo elektrike speljali podobno, kot so skupno naročilo v avgustu 2021 in sicer za dobavo goriv za vozila za vseh 6 povezanih podjetij, kjer ni bilo prav nobenega problema, da so se obdobja naročanja za posamezna podjetja pričela na različne datume. Torej, moram vsem vedeti, da je holding dojenček še zaenkrat in da še ne hodi, da se ukvarja dosti sam sabo za to konsolidacijo, prestrukturiranjem, da je bilo seveda govora na vseh področjih o skupni nabavi. A načrti so se očitno izjalovili. Kaj je razlog nenadne drugačne odločitve v nekaj mesecih od ideje o skupni nabavi do opustitve le-te? Podjetja so se po nenadni spremembi morala znajti sama. Ker je bilo zaznano, da v trenutku, ko bi se lahko cene zakupljale, so določena podjetja imela pogodbe, ki so bile bistveno boljše od takratnih na trgu in seveda tista podjetja potem niso prekinjala boljših pogodb, zato da bi šla v slabše pogoje. A pogodb ne bi bilo treba prekinjati, temveč bi nove cene začele veljati po izteku trenutnih pogodb. Da je to izgovor, najprej kaže že dejstvo, da v skupnih službah holdinga ne sedijo pripravniki, ampak zaposleni, ki poznajo ali bi vsaj morali poznati področje javnega naročanja. Vi na to temo že postavili toliko vprašanj in dobili toliko odgovorov in da danes to ni bila tema na seji mestnega sveta in so zato pravzaprav direktorji posameznih podjetij in direktor holdinga. Konkretne odgovore želimo že od začetka meseca tudi od holdinga, pred kamero sogovornika nam še niso uspeli zagotoviti, odgovarjajo nam pisno, pa še to brez vsebinskih pojasnil. Kakšna pa je potem razlika poznega zakupa zemeljskega plina Energetike Maribor in nabave elektrike javnega holdinga oziroma javnih podjetij? Zakaj je tam župan zahteval, da Perc prevzame odgovornost? Bistvena razlika je v tem, da tako izkušeno vodstvo, kot ga je imela Energetika, ni naredilo tega, kar so naredila vsa druga podjetja v Sloveniji in Evropi in smo bili mi edini na zemljevidu Slovenije z tako nesorazmernim povišanjem cen, ki je prišlo pravzaprav do večmilijonske izgube in do problema subvencij našim uporabnikom. Se pravi, šlo je za en ekscesni primer nepravočasnega zakupa, ker se plin zakuplja vedno med aprilom in junijem in je bilo pravzaprav zelo smelo pričakovati, da bo se pred kurilno sezono cena plina znižala. Torej, v tem primeru pa pravite, da na holdingu ni strokovnjakov. Pač rekli ste, da tu je šlo za strokovnjake, ki so vedeli, da morajo zakupiti. Povedal, da danes je ura 11, da je dan bil dolg in da danes ni bila tema na seji mestnega sveta to, kar mi pravkar sprašujete in da so za to odgovorni ljudje na holdingu, ki imajo moje zaupanje in mislim, da bomo dokazali, da so naredili prav tisti, ki pa niso, pa morali se tudi prevzeti ali odgovornost ali pa razložiti, zakaj niso. Glede na to, da v terminu, ki ga omenja župan kot najbolj optimalnega za nakup zemeljskega plina, le-tega niso nabavili niti v pogrebnem podjetju Maribor, nas zanima, kako gleda na to. Podjetja je bil... Konkretnih odgovorov tako še vedno nismo dobili. Župan pravi, da sam za holding ni odgovoren, kljub temu, da je vizija holdinga njegova in je izpostavljal sinergijske učinke, skupne nabave in ostalo. Zdaj pa govori o porodnih krčih in da je holding še kot otrok. Poraja se vprašanje, če je bila ustanovitev le-tega res tako premišljena in smiselna. Na včerajšnji seji Mestne občine Maribor so mestni svetniki sprejeli spremembe proračuna za prihodnje leto. Gre za zgodovinski proračun, ki se je povečal iz 150 na skoraj 189 milijonov evrov. Podprli so tudi predlog, da bodo najbolj ranljivim občanom ponudili pomoč v obliki energetskih vavčerjev v višini 15 evrov.
Včeraj so v Mariboru na seji mestnega sveta sprejeli zgodovinski proračun za prihodnje leto. Sprejet proračun za leto 2022 za vključeno spremembo izredne seje 14.12. znaša 150,2 milijona, s to spremembo pa ga povečujemo na 188,7 milijona. Kot sem že večkrat povedala, gre v veliki meri za prenos nerealiziranih projektov iz leta 2021 v leto 2022. Med projekti, ki v tem letu niso bili realizirani, je izgradnja Dravske kolesarske poti, cesta v poslovni coni Tezno, podaljšek ceste proletarskih brigad, obnova dvorane Tabor in kopališča Pristan. Na tem mestu pa je postalo nekoliko napeto, ko je župan prejel predloge vezane na proračun. Da pa vendarle izluščite prioritete. Sej vsi si želimo vse to, kar je zapisano, vendar bi pa vseeno želeli, da pa prioritete izluščimo skupaj. In tiste prioritete, da rečem, to 150 milijonov, kot je gospa Cekić lepo odkrito, pa fair, pa pošteno rekla, tudi pripeljemo do konca našega skupnega mandata. In prosim tudi za pomoč pri tem, ki se lahko kaže v tem, da ne postavljate non-stop nekih vprašanj in nam s tem kradete čas in onemogočate razvoj mesta. Vljudno vas prosim, da prenehate z takšnim načinom vodenja seje. Pokazali smo več kot veliko strpnost in voljo za to, da se projekti realizirajo. Ne vem in ne razumem, zakaj so bile potrebne te vaše besede ta trenutek, da naj ne postavljamo brezveznih vprašanj dodatnih in da vas naj ne oviramo. Gospod župan, ali se boste opravičili za to, ali boste še enkrat potrdili, da ste bili v pravu? Se strinjam, se opravičujem, ker ni letelo na vas, tukaj prisotne, vse je v redu. Se opravičujem. Mariborčani se sicer srečujejo z enormnim povečanjem cen položnic za elektriko. Na pretekli seji mestne občine Maribor so odobrili 30% občinsko subvencijo 2 položnic, sedaj so potrdili še energetske vavčerje. Izhodišče je energetski vavčer 15 evrov po osebi, seveda pa glede na število članov družine lahko gospodinjstvo prejme tudi večji znesek. Upokojenci z nizkimi najemninami, matere samohranilke in tako naprej, tisti, ki niso prejemniki denarne socialne pomoči, ampak tudi širši krog. Smo zaenkrat pravzaprav edini v Sloveniji, verjetno nam bo še kdo sledil. Govorimo tudi o tem, da ne dobi nekdo 15 evrov, da če jih je več v gospodinjstvu, lahko prije tudi do 60 ali pa do 75 evrov te enkratne denarne pomoči, kjer je mesto samo videlo, da je situacija nesorazmerno se poslabšala. Vavčerje bodo delili na Karitasu, Rdečem križu in Centru za socialno delo Maribor. Vloge bo pregledala občinska humanitarna komisija. Kljub temu, da so podprli predlog vavčerjev, so bili nekateri svetniki mnenja, da gre za izjemno ponižanje občanov. December pa ni le blišč in veselje. Za nekatere je tudi eden najtežjih v letu. Zato še toliko več štejejo dobra dela, pomoč, humanitarnost. Ravno v uredništvu BKTV smo se odločili, da ga letos obeležimo nekoliko drugače. Tokrat s projektom Delajmo dobra dela. Ekipa se je tokrat oglasila iz občine Duplek, kjer so pripravljali darila za vse generacije. Poglejmo. Lep pozdrav izpred občine Duplek. Tudi tu smo se ustavili, zato da vidimo v akciji Delajmo dobra dela, kaj se tu vse počne. Še pred kratkim je bil tu Božičkov nabiralnik, zato je z nami župan te občine Mitja Horvat, ki nam bo povedal, kaj se je pravzaprav zgodilo z nabiralnikom. Ja, pravzaprav je tako, da smo nabiralnik otrokom nastavili do 12. decembra. Takrat je bil tudi nekako rok, da še pošta pride na Božičkovo domovanje in kar dovolj časa je očitno bilo je namreč skoraj 500 pisem oziroma okrog 500 pisem Božičku. Otroci so seveda to že nekako tradicionalno vzeli za svoje, se veselo slikali ob samem nabiralniku Božičku, verjetno narisali še kako risbico in vse to smo seveda pridno spakirali in poslali Božičku. Zdaj pa seveda čakamo, da nas Božiček povabi na Božično vas v Spodnjem Dupleku, kjer bomo pač tudi verjetno darila, ki so si jih otroci zaslužili, razdelili skupaj z Božičkom. Slišala sem pa še eno skrivnost, da vi pravzaprav Božičku še naprej pomagate. Tukaj na občini imate eno prav posebno sobo. Kaj se tam dogaja? Ja, lahko bi rekli, da v bistvu naša Glonarjeva dvorana postala nekako Božičkova izpostava oziroma izpostava Božičkove delavnice v Dupleku, tako da
darila, ki so že prispela, jih naše škratinje, škratke pridno kompletirajo. Zdaj pa mi povejte, kaj nas pustite, da tudi mi še vidimo to skrivnostno dvorano, kjer se dogaja marsikaj? Seveda spustimo, dobra dela je lahko vredno pokazati. Tako velja. Potem pa kar za mano gremo noter. Tako. Evo, izvolite. O, zanimivo, tu pa je Božičkova delavnica. Tu je pa res veliko stvari, ne? Verjetno se boste pa tudi vi lotili dela, kaj ne da? Ja, dela je dovolj, da tudi jaz moram pomagati. Potem pa kar izvolite. Torej, tule pa je zdaj tista božična delavnica, kot ste rekli, kjer se največ dogaja. Tudi tole posebne škratinje so že tu, ne? Ja, to so naše. Verjetno ste pa tudi vi že dobili navodila, kaj se počne. Ja, v bistvu prva navodila je dobila naša sodelavka Milena, ki v bistvu ve najprej, kaj vse spada v darilo za starostnike, tako da bo mi verjetno tudi kaj asistirala, kaj moram škatlo dati. Evo. Jabolčni čips, aroničke za ogreje, evo to, pokrijemo, mi pa v škatlo damo. Evo, tega bomo izbrali. Tako. Skupaj zavežemo. Ženske roke za to. Ja, bom probal malo to, da vidimo, če bo kaj razpadlo. Pripravljeno. Prvo darilo za starostnike z vaše strani je takole zavito. Koliko pa jih mora pravzaprav biti? Koliko daril je Božiček pripravil, da boste razdelili? Dobro, Božiček je pripravil ogromno daril za vse tiste, ampak dobro, recimo, da vemo, da za starostnike pripravljamo občina oziroma naše delavke iz finskega urada. Tako da dobrih 500 daril za tiste nad 75 let, kar nekaj starostnikov je v naši občini. Vsak bo prejel to darilo. Moramo pa biti hitri, ker nas čaka tudi pomoč pri Božičku, kajti tudi več kot 500 pisem, oziroma okrog 500 pisem je bilo poslanih na Božičku v nabiralnik v Dupleku in tam seveda tudi pripravljamo, pomagamo Božičku, da pripravi darilo za otroke in da se potem v nedeljo 19. resnično vsi lahko razveselijo Božičkovega darila na naši božični pravljični vasi. To je tisto, kar pripravljate torej za starostnike in za otroke zdaj v času veselega prazničnega decembra. Kako pa sicer pomaga občina čez leto ranljivim skupinam? Ja, v bistvu otroci nekako imajo možnost, da se prijavijo na razpis za žepnine. Starostniki, kot rečeno, z takšnimi programi ob koncu leta, tudi pogostitev županova je običajna, ampak žal zaradi normalnih znanih razmer zdaj to ni mogoče. Zraven tega seveda vse tiste zakonske obveznosti, ki jih je za tiste, ki uporabljajo domsko varstvo in to pokrivamo. Veliko pa je seveda tudi sodelovanja z društvom upokojencev, financiramo njihove programe, prav tako pa so močne humanitarne organizacije, ki tudi tem ranljivim skupinam najbolj stojijo ob strani, to so Rdeči križ, vse izpostave, ki jih imamo v naši občini, moram reči, da delujejo dobro in seveda z roko v roki nekako pokrivamo tiste potrebe, ki jih te skupine imajo. Tako da lahko rečemo, da pri vas v Dupleku zagotovo delate dobra dela. Ja, trudimo se, da delamo dobra dela, oziroma jaz lahko rečem, da jih delamo. Tule je bilo torej pravzaprav zavijanje, priprava daril za starostnike, imate pa tudi linijo za otroke, kaj ne da? Ja, pravzaprav res je že pripravljeno kar nekaj artiklov, ki bojo del darila za otroke in seveda Božiček nam je dal jasno navodila, da vsega ne smemo razkriti, da morajo biti tudi presenečenja, ampak
kar precejšna zbirka raznih drobnih pozornosti za naše najmlajše in jaz verjamem, da bo vsak našel nekaj zase in da se bo lahko razveselil božičkovega darila. Mi pa ga moramo seveda še spakirati pravočasno. Tako, ker glede na to, da imate polno škatelj, verjamem, da imate tudi veliko dela še, kaj ne da? Ja, pestro bo. Pestro bo. Dragi gledalci, torej ne bomo vam vsega pokazali, ne bomo vam vsega razkrili, ker ne nazadnje božička je treba ubogati. Lani je bila na Muti v Prevoljevem jarku poplava. Takrat je bil uničen skoraj kilometer ceste. Cesta je bila nekaj časa zaprta. Pred kratkim so ta del cestišča sanirali. Sicer pa na Muti postopoma sanirajo tudi druge občinske in gozdne ceste. Cesta v Prevoljevem jarku je bila po neurju in poplavi tako uničena, da je bila nekaj časa neprevozna. Tako da smo zelo hitro se lotili obnove tej fazi, da je bila ta cesta prevozna. Seveda pol smo naredili neke osnovne projektantske rešitve, tudi izračune in seveda to gre za nekaj 100 000 evrov velik finančni vložek in uspešni smo bili pri razpisu Ministrstva za okolje in prostor, ker ima tudi sredstva za sanacijo neurij v Sloveniji, vendar tam pri njih gre za en časovni zamik, tako finančni kot seveda posledično realizacije, ampak zaključek je bil dober, razpis je bil pozitivno rešen. Uredili so celotno cestišče in tudi okolico, tako da so preprečili nadaljnjo škodo zaradi morebitnega novega neurja. Z izvajalci smo sanirali praktično celoten Prevoljov jarek na zelo tehnično visoki ravni, tako da mislim, da na takšna neurja, ki so bila do sedaj, ne bi smela povzročiti več nam velike škode. S Slovenskimi državnimi gozdovi pa so se uspeli tudi dogovoriti za kompromis pri sanaciji skalnih previsov. Tudi slovenski državni gozdovi so približno 80% teh investicijskih sredstev za sanacijo zagotovili iz svojih virov, seveda je mogla pa tudi občina Muta zagotoviti 1/5 tega, kar seveda za nas tudi ni malo, ampak cesto smo dvignili na visoko tehnično raven, jo tudi asfaltirali in sem vesel, da imamo tudi ta problem rešen. Sicer pa vsako leto sanirajo tudi več asfaltiranih in makadamskih cest. Mi jih imamo skupaj občinskih in gozdnih 135-137 kilometrov, makadamskih žal še vedno okrog 85 kilometrov in v zadnjih letih investiramo tam med 200 in 300 tisoč evri v to obnovo cest. Je pa tako, kot ste vi dejala, da glede na dolžine cest, glede na vremenske neprilike se lahko hitro naredijo ponovne škode. Tudi župan si želi, da bi bile vse te ceste asfaltirane, ampak potrebno je strpnost, potrebno je razumevanje ljudi in tudi v tem letu smo asfaltirali skoraj da kilometer novih asfaltnih cest v naših podeželju in v vsej taki, če ne večji dinamiki, bomo imeli tudi v prihodnjem letu. Nenazadnje je izdelan tudi načrt sanacije cest za naprej, po katerem se bodo tudi glede na prioritete lotili posamezne. Ste vedeli, da se lahko iz delov pločevink naredi marsikaj, tudi kitaro? Jernej Ježovnik je tisti mladi kitarist, ki je naredil prav to. Iz sententov je naredil 3 unikatne kitare. Zase, za Marka Soršaka Sokija in še eno, ki jo bosta skupaj s Sokijem dala na dobrodelno dražbo v akciji, v kateri zbirajo prostovoljne prispevke za Mateja. Kitara, na katero nam je zaigral Jernej Ježovnik, je v celoti njegovo delo. Sestavil jo je popolnoma sam. Kitara je narejena iz sententnov. To je v bistvu ena zelo posebna kitara, trup, katere je narejen iz okrog 5000 sententnov. Narejena je za dobrodelne namene in res je nekaj posebnega. Čeprav je sama beseda sententen izredno težka za izgovoriti, smo prepričani, da ta del pločevinke poznajo vsi.
In kako se je izdelave kitare iz tega domislil Jernej? Lani nekje tam, ko je bila ta najvišji, ta višek korone, ko smo bili vsi doma in smo imeli, jaz sem imel preveč časa. In smo se s kolegom pogovarjala, ker smo oba dva kitarista, da bi si naredila vsak svojo kitaro. In on se je odločil za neko klasično leseno, pač jaz sem pa rekel, da bi rad nekaj posebnega, nekaj drugačnega, nekaj novega. In tako sem nekaj časa razmišljal in pa sem se enkrat, dobil idejo, ta zvok, ta kck, tam je prebudil neko domišljijo v meni, ko sem to enkrat slišal in tako sem začel delati plane. In počasi je tole nastalo. Kitara je polna, ni votla, cel trup je narejen iz sententnov. Skupaj jih pa drži epoksi smola. To je taka dvokomponentna sestavina, ki zmešaš skupaj, spraviš vse mehurčke ven in pol zaliješ. Pa je treba to vse ful dobro prebrusiti. Velikega brušenja je od najbolj grobih do najbolj finih brusnih papirjev. Na koncu še pa poliranje, da pol pride ta, v bistvu je ko steklo in gladko in prozorno. Vse ostale komponente sestavine so tiste, ki se jih da kupiti, narediti iz njih kitaro. Se pravi, to vidimo, strune, vse je pravo. Ja, druga je vse v bistvu pobrano iz navadne kitare, ker to pa mora biti. Kitara je električna, kot se vidi, lahko se jo priklopi na ustrezne ojačevalce zvoka. Glavni del električne kitare sta magneta, ta in ta. In potem s tem delom, s tem stikalim, pa se v bistvu upravljamo, kater magnet v bistvu hočemo uporabljati. Tako recimo, če dam gor, se uporablja ta magnet, je zvok, če grem tega, sta prižgana oba, se malo spremeni in tega, pač spremeni se zvok. In ta gumb je tukaj za glasnost, ta pa za ton, malo pobere, malo zaduši, tako lahko rečem. In to je v bistvu to, ta glas oziroma zvok pa nastane tako, da preprosto povedano, struna vibrira, magneti to vibracijo prepoznajo, pretvorijo električni signal in tako pol se tu poteka do kabla in do ojačevalca in tako naprej in pol slišimo zvok. Narejena je po znanemu modelu kitar, le da je zaradi materiala kar nekaj težja. Ta v bistvu model kitare, kjer ga sem zbral, je Telecaster in vse je narejeno potem, tako da sicer ni Telecaster, je pa Beercaster. Jernej je naredil 3 kitare, zase, za Sokija in to, ki nam jo je predstavil. Ta je posebna, dobrodelna. Gre se za fanta Mateja, ki je že pri 14 mesecih zaradi prometne nesreče na invalidskem vozičku. Ima hude probleme, še zdaj, veliko v glavnem ima problemov, mu pa glasba zelo pomaga. Ko ga je mama začela voziti na koncerte, ko je začel poslušati muziko, si je začel polniti besedila, poje, res mu pomaga, glasba ga zdravi, lahko rečemo. Jernej pa ob tem pravi, da ne bo ustavil svoje ustvarjalnosti pri 3 izdelanih kitarah, ampak jih bo zagotovo naredil še več. Krvodajalstvo je sicer plemenito dejanje, ki rešuje življenje, a koronavirus povzroča preglavice tudi na tem področju. Zato v UKC Maribor k darovanju pozivajo vse, ki so zdravi, da jim priskočijo na pomoč. Podrobnosti pa v prispevku. Stanje zalog krvi v UKC Maribor je nizko, zlasti določenih krvnih skupin. Prve mesto RH pozitivne, tudi 0 pozitivne in pa vse RH negativne. Zato tudi pozivamo vse krvodajalce, predvsem pa tiste, ki razmišljajo, da bi stopili v njihove vrste, da pridejo in pomagajo reševati življenje. Največ krvi potrebujejo hudo poškodovani pacienti, a med njimi so tudi covidni bolniki. Kužba z virusom namreč močno poruši sistem starjevanja krvi v nas in so ti bolniki nagnjeni po eni strani k povečanemu starjevanju, po drugi strani pa tudi k krvavitvam. In ker so to stanje izrednih razmer zdaj že traja 1,5 leta, zdravstveni sistem je upočasnjen, bolniki so zaradi tega vedno bolj bolni, ti kronični bolniki in seveda tudi ti zbolevajo za covid in potem se pojavijo večje potrebe pri njih. Krvodajalci, ki so covid preboleli, morajo za darovanje počakati mesec dni. In kako je v primeru, ko ste cepljeni?
spet v bistvu bi lahko darovali takoj, torej po 24 urah, vendar ravno iz enakega razloga, zaradi morebitnih neželenih učinkov, slabega počutja, temperature. Krvodajalec spet mu svetujemo, da počaka, da to mine, ker krvodajalec mora priti vedno v dobri kondiciji in dobrega počutja in zdravja. V preteklosti so izvajali tudi darovanje plazme tistih, ki so COVID preboleli. Potem zdravili za to njihovo plazmo, v kateri so bila protitelesa. Pridružili smo se, Slovenija se je pridružila tudi evropskemu projektu zdravljenja z COVID plazmo, vendar se le-ta ni po eni strani pokazala tako zelo učinkovita, po drugi strani so prišla druga zdravila, ki so bila bolj učinkovita, tako da smo ta program sedaj ustavili. Ukolikor želite darovati kri, to lahko storite na Medicinski fakulteti v Mariboru, v torek od 7:30 do 17. ure in v ponedeljek in četrtek od 7:30 do 13. ure. Za darovanje pa se je potrebno predhodno najaviti na telefonski številki 041 320 796. Toliko za nocoj v oddaji Občinski informator. Sveže novice spremljate tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep konec tedna in nasvidenje.